Lepo zdrav. Kje ste dobili vašo zamisel za to ozadje, ki stoji za vami? Ja, profesorica nam je prinesla pokazati par predlogov, ki so jih naredili pač drugi dijaki naše šole. In smo jih mi izbrali, sestavili skupaj in smo začeli pač risati na plošče. Delali smo pa tako dva dijaka na eno ploščo. Mhm. In smo narisali s svinčnikom, pa smo pa začeli zbirati barve in smo pač rabili eno tako, ki ne bo preveč usiljiva. Zato smo se odločili za modro, pa smo ji pa pač dodajali še črno pa belo barvo. Mhm. Zakaj pa ste izbrali prav to obliko? Ja, kakor je Žilana povedala, je profesorica dijake prosila in to ni glih pač uspel. In zato je ona naredila in mi smo se vse skupaj pogledali in smo se strinjali, da je pač primerno za studio. In zato smo zbrali take oblike. Uh-huh. Koliko časa ste porabili za to, da ste to res do konca izdelali? Ja, na vseh teh pač platnah smo porabili v bistvu tako 2 do 3 mesece, pa delali smo vsako sredo od konca pouka pa do petih in tako ni bilo glih na poru, pa tako smo delali. Kje pa ste izdelovali prav to? Izdelovali smo v pritličju, tako da v kabinetu smo imeli platna, potem smo se povendali, si jih razporedili. Prišli so še dijaki, ki so imeli kot neko kazensko nalogo, da so mogli pomagati nam. Pa smo skupaj delali in se zabavali. Zakaj se prav tam to delali? Ja, težko bi bilo vsa ta platna nesti v prvi štuk ali pa kam drgam, tako da smo ostali v pritličju. Kaj pa tako nasplošno delo? Vas je veselil? Bilo naporno? Ja, ne, pač ni bilo naporno, ker smo se bolj spoznali med sabo, zabavali smo se dosti. No, najlepša vam hvala za odgovore. En lepo zdrav. Kaj je bil povod, da ste naredili to ozadje? Ja, ko smo prišli lansko leto z dopusta, je profesor Gračnarjeva, ki poučuje studijsko snemanje na naši šoli, prišla z idejo, da nekje potrebujete neko ozadje, da je to nekaj, kar bi nujno potrebovali. In začeli smo razmišljati, kako bi to zadevo rešili, kako bi to naredili. Glede na to, da imam na šoli likovni krožek, smo pač ugotovili, da bi bila to ena najbolj primerna varianta. Začeli razmišljati o tem, kakšni bi bili materiali, na kaj bi pravzaprav to delali in začeli razmišljati o osnutkih in idejah. Pa vam je ona dala idejo, kako bi ozadje izgledali vse te liki pa oblike, ali ste to sami izpeljali? Ne, najprej sem razmišljala, da bi bilo to izključno delo dijakov. Ko smo prišli septembra v šolo, sem to tudi dijakom predstavila. Moram reči, da sem nekje v začetku septembra prvi teden nekako to spodbujala, pa je bilo časovno malo premalo časa. Zato sem se potem odločila in sem šla potem v arhiv dijakov poiskati izdelke, ki so se mi zdeli primerni, da bi lahko bili izhodišče za to delo. No in potem smo s kroškarji nekako skupaj izbrali, iz česa bi izhajali. Potem smo se pa enostavno kar hitro lotili dela, ker studio je v zadnje potrebovalo. In smo narisali na plošče. V merilu 1:1 sem zrisala tiste osnovne pozicije, kako bi šle. Ostalo so potem dijaki prispevali in smo nekako skupnimi močmi to postavili in začeli z barvanjem. Ja, čudovito. Koliko časa ste pa za to približno porabili? Približno september, oktober, november so bile naše srede popoldansko delo na naših hodnikih, a ne, kjer smo pravzaprav imeli te plošče razvrščene in smo potem po dva pa po dva dijaka sta delali na eni plošči. In smo to izvedli. Kako pa tako, dijaki so bili takoj zainteresirani ali je bilo prve tako malo dileme?
ko smo postavili na plošče, moram reči, da sem z velikim veseljem pozvala, s kakšnim veseljem to delajo. Res to je bila taka zagnanost, da mislim, da pri taki zagnanosti in pri takem delu ti ni problem delati. Pa so dijaki kdaj imeli probleme pri tem, oziroma če so si težko najdli čas za to ali pa kaj problemov bilo? Ne, z dijaki smo se dejansko dogovorili, ko je bil čas testov, smo se dogovorili, da se pač tisto sredo ne dobimo, ampak moram reči, da večer manj smo kar sredo za sredo se pridno dobivali, sploh ni bilo problem, da se dobimo in vedno smo nekako, če kdo pač ni mogel, da ni bilo tisto sredo, ampak večer manj smo se redno dobivali do točke, da je bila zadeva gotova. Najlepša vam hvala. Hvala tudi vam.